Aspetta, c'è. Harmonikarski orkester Glasbene šole Zagorje se je lansko leto odlično predstavil na 8. srečanju harmonikarskih orkestrov Slovenije, ki je potekalo na Jesenicah in strani strokovnega spremljevalca revije dobil izjemno pozitivno kritiko. Zato še bolj vzpodbudno vstopa v leto 2016, ki ga začenja prav z nocojšnjim samostojnim koncertom v sklopu praznovanja 70-letnice Glasbene šole Zagorje in kjer se jim na odru pridružujejo številni izvrstni glasbeni gostje. Večina jih je svoje prve glasbene korake začela prav v Glasbeni šoli Zagorje. Tudi nekaj njih, ki se bodo zdajle harmonikarskemu orkestru pridružili tule na odru in v nadaljevanju nekaj pesmi izvedli tudi samostojno. Njihova glasba je izvirna mešanica rock'n'rolla oziroma nekakšen folk, punk, polka rock, sami pravijo svojemu slogu knappenroll. Inštrumentalna zasedba poleg tradicionalne rokovske postave inštrumentov vključuje še pihalno sekcijo in harmoniko. Nastopajo tako v Sloveniji kot v tujini, kjer vedno pojejo le v slovenščini. Skladbo, s katero se bodo predstavili skupaj s harmonikarskim orkestrom, je napisal Jure Tori, priredbo za njo pa Gregor Troha. Na odru se jim bo pridružila tudi komorna godalna skupina. Za en dotik bodo torej z vami harmonikarski orkester, komorna godalna skupina in skupina Orlek, ki vam bo po tej skladbi zaigrala tudi nekaj svojih. Težko. Zdravljamo,
strastni roži mi posluži. Za en dotek zadihujem samo srce, za en pogled za kriku njene oči. Odlični so bili. Odlični. Thank you.
Hvala lepa. Hvala. Zdaj bomo pa malo planinski zled, namreč trije naši so bili danes, jel? Danes so bili? Danes so bili na Komu. Pa so tudi navdušeni, da bo še zagrali. Se je preveč veselil, pa ves potil.